O, sreda, nov dan za veselje. Tako je, v Kaseljcu nas čaka tist časopis, ki si ga želimo najbolj prebrati ob sredah. To je nova številka Ekspresa. Nedotakljive rjave halje. O, sodniki tokrat. Intervju, minister Andrej Bajuk. Aktualno, beračenje ali delo na črno? Brezplačne funkcionarske počitnice. O, koga so to nataknili? Kučana. No, pa še par drugih zadev. Uvodnik, krojači javnega mnenja, Nike Albrecht. Še vedno ne odgovorne urednice, Barbara Smisel, a je ona sploh še urednica. Seveda odgovorna urednica, še vedno. No, pa pogledajmo pač sodniki. Beračenje na delo na črno, gibanje za ohranitev strankarskega zdravja. Zanimiva Kučan, brezplačne počitnice. Tukaj so neki eni faksimili, kdo ve iz kjerga leta. Zagorju ob Savi odkrili doprsni kip dr. Janeza Drnovška. Ja. Kip so odkrili, to je bilo super. Ampak seveda fotka tudi Janeza Janše. Bo premier sprejel odstope? Verjetno jih ne bo, ne? Gruzija, kdo je pa delal intervju? Barbara Smisel, odgovorna urednica je zadolžena v bistvu za velike intervjuje z ministri. To je, poglej, reklame za avtomobile. Identične reklame kot v žurnalu. Vredo. Malo zabavene Škodi, malo popotniških tekstov tudi ne. Malo filmu, malo temu, malo muski. Malo vsemu. Križanka, a veste kaj je to, ruska kapeljca? Vremenska napoved. Sreda, četrtek, petek, sobota, nedelja. So te vremenske napovedi. V redu. Šale, a imajo zdaj spet kakšne šale? Šala tedna, ta je celo narisana. Ljudje zdaj že rišejo. Veliki in nedotakljivi, zaprašajem. Kolumna, Matej Makarovič. Ja, verjetno bo super branje na stranišču. Ekspres, nova številka. Še ena reklama, vedeževanje z doli. Vidim, da tudi vedeževalci sodelujejo pri... Ekspresu.